V primeru, kaj bi si ti želela? No, povej. Rožico. Ok, rožico. In mi gremo lahko na internet. Odpremo. Ja. Pa se obrnete, pa gremo tako. Samo pa rekel, če lahko. Samo pa Če sam za začetek tok, da imamo predstavo, odkot ste, kaj delate? Je neko bolj sprašanje, podprte. To ima oni, ti si tam, ti so oni plače.